gorjah je odprtih kar nekaj gradbišč. Eden izmed gradbišč pa je tudi tale most, ki ga je načel zob časa, ki pelje proti Lazam in pa v Radovno. Kdaj so se dela začela? No, ta most, že dolgo časa smo opozarjali iz občine, da je most v slabem stanju, tako da je direkcija tudi naročila statično presojo in statična presoja je pravzaprav tudi pokazala, da je most resnično slab, tako da smo pred 4 leti dobili tudi omejitev teže, torej osnega pritiska. Dovoljeno je bilo le 10 ton, kar predstavlja srednji velik traktor s prikolico. No, tukaj pa, če si predstavljamo, da je to glavna povezava Radovne, Krme in pa Laze in da iz doline Radovne izvozijo v letno 22 tisoč kubičnih metrov lesa, si kar težko predstavljamo takšne omejitve. Zato smo še posebej veseli na občini Gorje, da so na direkciji tudi dal ta most v rekonstrukcijo, dal v finančni plan, da smo uspeli Gorjanke in Gorjanci in da se ta trenutek tudi izvaja je vsa dela za rekonstrukcijo oziroma novogradnjo novega mostu. Tukaj lahko vidimo, da je že zgrajen nadomestni most, ki bo služil v času gradnje novega. Na novem mostu so predvidene tudi vse inštalacije, kot so odvajanje fekalne kanalizacije iz levega brega Radovne proti črpališču v Krnici in vsi komunalni vodi, kot so optika, elektrika, vodovod in vse ostalo. Gre pa za zelo zahteven projekt v bistvu. Gre za zahteven projekt, vrednost tega projekta je 1,6 milijona plus vsi komunikacijski in pa kanalizacijski vodi, ki presegajo vrednost nekaj čez 300 tisoč evrov. Gorjanke in Gorjanci smo resnično veseli, da smo prišli v ta plan, da lahko tudi s svojimi financami sledimo za izgradnjo potrebne infrastrukture na tem objektu in pa ne nazadnje, da bomo izboljšali kvaliteto ne samo bivanja občank in občanov, vendar tudi vseh, ki obiskujejo naš kraj. Izvajalec del je Gorenjska gradbena družba in dela naj bi potekala kar celo leto. Izvajalec je Gorenjska gradbena družba, torej pred slabim 2 meseci so se dela začela. Kot rečeno, sam most je v vrednosti 1,6 milijona evrov in nekaj čez 300 tisoč evrov ostala infrastruktura, ki spada zraven. No in seveda za vse tiste, ki bodo peljali tukaj čez, bo pravzaprav ta most odprt v sredo. Ta most, nadomestni most, ki bo služil za nadomeščanje oziroma prehod čez reko Radovno v času gradnje, bo sicer odprt v sredo. No, ta prestavitev te 68 ton težke nosilne konstrukcije, jeklene konstrukcije, pa je bila pred 14 dnevi velika atrakcija. Ogledalo se je kar veliko ljudi, tudi posnetega je bilo veliko kadrov na ta račun, no in ta 68 ton težka konstrukcija je bila prenešena iz starega mostu v središče, ki je bilo predhodno pripravljeno z 2 težkima avtodvigala. Hvala lepa. Hvala lepa vam.